Slovenska demokratska stranka je svoj odločen proti arbitražnemu sporazumu v bistvu že podkrepila s številnimi strokovnimi, zgodovinskimi in pa političnimi tezami, argumenti. Tako kot je tudi Alenka povedala, zdelo se je, da je v tem začetnim stališčem težko dodati kaj novega, vendar se je v postopku izkazalo, da se vsak dan najde kakšna nova okoliščina in novo dejstvo, ki še dodatno potrjuje nesprejemljivost tega sporazuma in na katerega v bistvu koalicija nikakor ne da nobenih zadovoljivih odgovorov. V vseh tem času poteka volilne kampanje, predreferendumske kampanje se je izkazalo, da so si mnenja politikov in strokovnjakov od tem, kaj sploh sporazum določa, diametralno nasprotne. Zaradi tega in ravno zaradi tega je arbitražni sporazum slab. Slab je zato, slab in nesprejemljiv je zato, ker je nedorečen. Zato, ker dopušča različne interpretacije. Že tukaj v Sloveniji, kjer bi hipotetično vsaj moral vse voditi enak interes, so si mnenja tako deljena. Kako bodo o tem odločali arbitri? To je tisti, ki so po sporazumu prav poklicani, da odločijo. Se pravi, da interpretirajo sporazum. Kako ga bo interpretirani, je veliko vprašanje. Ali ga bodo tako, kot ga interpretiramo mi, ali tako, kot ga vladna koalicija, tako kot Slovenija, tako kot Hrvaška. Na to vprašanje zanesljivega odgovora zagotovo ni. Nihče nam tega ne more povedati, zdaj zagotoviti in enkrat, ko bo pa odločitev sprejeta, bo pa ta odločitev dokončna. Na njo ni pritožbe, ni nobene možnosti nekih dodatnih tožb ali pa razveljavitev. Tudi, če bi te bile, pa zdaj vidimo, da tudi v sedanjem postopku se je izkazalo, da pač volje za to ni. Tisti, ki bi lahko tudi zdaj stopili korak nazaj, ko se je izkazalo, da je ta sporazum in ta postopek tako na trhlih nogah, nihče, ta volja ni bila izkazana, čeprav bi bila lahko. Kot sem povedala, je pač sodišče tisto, ki bo odločalo o sporazumu oziroma o tem, kaj sploh je njegova naloga. In na koncu se pač bojim, da bomo ostali brez tega, kar nam dejansko pripada. Da bomo s tem, ko bo pač prišlo do arbitražne razsodbe, s tem našim Sloveniji in pa prihodnim razlovom res vzeli tisto, kar jim gre, kar je v bistvu naše. Državljani in državljanke se lahko pač, mi vsi vemo, vsi smo že bili pred sodiščem, vsi smo že doživeli eno, bi rekli, hladno prho, ko smo dobili sodno odločbo in pač ni bila taka, kot smo jo pričakovali. Jaz tudi kot odvetnik vem, da velikokrat pride do spora in v tistem sporu obe strani sta prepričani, da bo sodišče odločilo na en način, v resnici odloči na drugi način, čeprav so vsa dejstva, vsi dokazi v prid neki odločitvi. In tudi zato je pač ta odločitev preveč tveganja. Jaz vidim to kot živo loterijo. To je zame hazard predsednika vlade podpisati takšen sporazum, ki na prvi pogled, jaz, ko sem ga kot pravnik pregledovala, se mi je zdaj najprej na začetku ena velika šlamparija, po domače povedano, se mi je zdaj nedosleden, nedorečen, slabo napisan, nestrokovno. Ko pa začneš analizirati stavek po stavek in primerjati in malo pregledovati dejansko pomen vsake posamezne besede, se jasno vidi, da to ni šlamparija, da je to sporazum, ki je namensko tako napisan, da je namensko napisan dvoumno, zato da je lahko po eni strani zadovoljiv za arbitražno sodišče oziroma za druge strani v sporu, v sporazumu, da so ga podpisale, hkrati pa da se lahko z njim tudi zavaja domačo javnost. Torej, da se ga lahko pred državljani predstavlja kot nekaj, kar ni. Zlasti mislim tukaj na vprašanje, tisto osrednje vprašanje stika Slovenskega teritorialnega morja z odprtim morjem.
ta dikcija pač še zdaleč ni enaka, ne pomeni, da bomo z arbitražnim sporazumom dobili stik z odprtim morjem, ravno nasprotno. Osrednje vprašanje, ki je tukaj ključno v tem kontekstu, je prva C točka 3. člena sporazuma, ki določa, da pač arbitražno sodišče določi režim za uporabo ustreznih morskih območij. Ta točka daje jasen in nedvoumen odgovor na osrednje vprašanje, ki sem ga malo prej omenila. To pomeni, da mi smo s tem sporazumom, naša vlada in pa je pač podpisala direktno nalog arbitražnemu sodišču, da določi nek nov režim uporabe nekih ustreznih morskih območij. Če bi mi ohranili teritorialni stik odprtega morja, teritorialnega morja z odprtim morjem, potem bi teh nekih umestnih območij jih ne bi bilo. Mislim, ne morejo niti obstajati. To je dejstvo, ker kje pa bodo? Saj tudi, ko imamo mejo med Slovenijo, ne vem, in Italijo, pa neko drugo državo, nimamo vmes neko sivo cono, kjer bi morali mi nek poseben režim. In v tej točki se skriva v bistvu še ena dodatna past. Gre za režim uporabe. Režim uporabe pa ni jurisdikcija, to ne pomeni suverenosti. To ne pomeni, da v tem nekem območju, da bo pripadala neke vrste suverenost naši državi. Gre samo za, ne vem, režim uporabe, ki po moji presoji ne more biti nič drugega, oziroma ne bistveno, vsaj ne bistveno več, kot je neškodljiv prehod skozi teritorialna morja, v katerem je pa zavezana vsaka država že po mednarodni konvenciji. In torej to ne gre za nobeno dodatno bremenitev sosednje države. Že s tem je jasno izkazano, da že samo s to točko, če sploh ne upoštevamo drugih, da Slovenija, da je v bistvu predsednik vlade, gospod Borut Pahor, s tem, ko je podpisal tam sporazum, dal nalogo arbitražnemu sodišču, da naj teritorialno, da naj obsodi Slovenijo na izgubo tega teritorialnega stika in se pravi na geografsko prikrajšanje. To je po naši presoji popolnoma nedopustno, ker s tem se je zgodilo približno tako, kot bi se v nekem zapuščinskem postopku, ko se eden od dedičev odpove dediščini, s tem pa ne prikrajša samo sebe, ampak tudi svoje otroke. Torej, mi, s tem, ko se bomo mi odpovedali našemu stiku, ki ga imamo in ki nam pripada, bomo tisto, kar pripada Slovencem in Slovenkam in našim bodočim rodovom v bistvu podarili Šenk ali Hrvatom in njihovim otrokom, ki tega ne rabijo, ki imajo morja več kot preveč. Tako da se nam zdi to popolnoma neodgovorno. Tako da mislim, da več ali manj sem jaz s tem zaključila, kaj več je še tudi mogoče napisano v tem našem stališču, mogoče tudi ta zorni kot žensk je, da bi zdaj lahko ženske malo bolj razmislile oziroma zavarovali tudi interese naših otrok in drugih, da imamo malo več zavesti in se zavedamo, da v bistvu ni pravilno in ni pravično, da bi podarjali premoženje, ki pripada našim otrokom.